En lep pozdrav, danes je z mano ponovno Mojca in imamo res eno zelo fajno temo, ki vam bo po mojem ful všeč in sicer bova govorili o placebo. Pa, den za začetek, kaj sploh je placebo? Kaj pomeni? Okay. Placebo pomeni, da se bo tebi zdravstveno stanje izboljšalo, če ti bom dala iz tabletko, v kateri ne bo neke učinkovine. Okay. Torej, to je lahko recimo tabletka sladkorja ali pa nekih vlaknin, lahko je tudi injekcija, seveda, lahko je lažni operacijski poseg. Aha. Se pravi, ne sme imeti neke učinkovine, okay, ampak tebi se mora stanje izboljšati. Zboljšati. To je učinek placebo. Kako se pa placebo uporablja? Zaenkrat se uporablja predvsem v raznih študijah. Okay. To pomeni, da recimo raziskujemo, kako deluje neko novo zdravilo in potem razdelimo ljudi po žrebu v skupino A, skupino B. V skupini A damo recimo to konkretno zdravilo, v skupini B pa damo placebo. Pa damo tako placebo. In zdaj, ponavadi se delajo dvojne slepe randomizirane študije, to pomeni, da nihče ne ve, kdo je kaj prijel. Okay. Se pravi, ne testiranci, okay, ne zdravniki. Ne? Tudi tisti, ki potem gledajo rezultate, ne smejo vedeti. Yeah. Da je najbolj realno. Da je najbolj realno, da ne vpliva svojimi pričakovanji na potek raziskave. In kaj se potem vidi? Se pravi, vidi se recimo, če se preučuje učinek tega tableta, tega zdravila recimo na bolečino, se vidi, da so ljudje v tej skupini recimo poročali o 50% zmanjšanja bolečine v poprečju, pri placebo pa vidimo, se pravi, ker ni bilo te aktivne učinkovine, vidimo, če 50% pomeni, da tableta ne deluje, ta učinkovina, če je manj, verjetno deluje, če je pa v placebo skupini boljši rezultat, potem se je pa spet zelo pomembno vprašati, se pravi, kaj je vplivalo, da so te ljudje imeli boljše rezultate. Recimo pri preučevanju CBD-ja in pa THC-ja se je izkazalo, da je pri posttraumatski stresni motnji placebo bolj učinkovit od CBD-ja. Ampak seveda to ne moramo zaključevati, ker tako nasploh, to so potrebne meta študije, torej pregled večjih študij, da lahko nekaj zaključimo. Zaenkrat je pa zanimivo, da vidimo, da je placebo učinek sam na sebi nek učinek. To je tako res zanimiva tema. No? A se ti zdi to etično zavajati ljudi? Ne, pa dobro, da si vprašala, seveda ni, zato tudi, ko grem je zdravniku, pa če imam mangino, hočem dobiti antibiotik, nočem zdaj, gospa Krtole, vzamte. Ja. A ne? Seveda ni etično, ampak ko so ljudje udeleženi v procesu raziskovanja, potem vejo, da obstaja možnost, da bojo dobili, a ne? Torej, da bojo lahko padli v placebo skupino, da ne bo učinkovine v tistem zdravilu, ki ga bojo dobili. Je pa res, da obstaja tudi odkrit placebo, temu se reče open label placebo, to pa pomeni, da dobiš škatlico tablet, nekaj ti piše placebo in jaz ti povem, to je placebo tabletka, ampak vseeno bo delovala. Sredi te pa ne zavajam, najin odnos ostane kot recimo zdravnika in pacijenta. Odkrit tako, a ne? In potem se lahko stanje izboljša in se dejansko izboljša pri nekaterih zdravstvenih stanjih. Predvsem gre tukaj za utrujenost, za bolečine, za predmenstrualni sindrom, za menopauzne težave, za bolečine sem rekla, tako nekatere operacije tudi recimo delujejo na tem. Tako zanimivo, no? Prav obstaja tablet, placebo in... Lahko jih kupiš, tako, lahko greš na net, poiščeš placebo tablete in jih lahko kupiš, tako. Ker lahko pa tudi sam sebe... Zavedeš. Tako, bomo to potem razložili, kako gre. Kaj je torej open label placebo, oziroma odkrit placebo? Open label pomeni, da za razliko od placeba, ko ti zdaj ne veš, ali si dobila pravo zdravilo ali placebo, pri open label točno veš, da si dobila placebo tableto, torej si dobila tableto, ki nima aktivne učinkovine. Okay. Zgleda pa kot ta pravo zdravilo. Ja. Lahko je seveda tudi injekcija, tableta, karkoli. Ja. Kaj pa pomeni zraz nocebo? Ok, nocebo pa pomeni, da recimo, da sem jaz tvoj zdravnik, pa sem ti malo zoprna. Pa se ti zdi, da itak sem tak neresen doktor. Ja. In ti bom dala jaz neko tabletko, a ne? In bo te pol postalo slabo, ker boš pričakovala, da ti bo slabo. Tako je dobila boš negativne učinke. Tako, boš... To bi so nasprotno od placeba. Tako. Recimo pri statinih. Statini so taki zelo so znana zdravila za nižanje uravnavanje holesterola v krvi in zelo veliko ljudi poroča o tem, da jih bolijo mišice. Ampak se je pokazalo, da je veliko teh stranskih učinkov lahko predpišejo nocebo, ker so ljudje v testnih skupinah, kjer so dobivali placebo, torej niso dobivali statinov, še vsem poročali v negativnih učinkih, čeprav sploh niso dobili učinkovine.
Tako. Torej, pa, neka pričakovanja lahko. Pa morajo v bistvu zdravniki pač povedati, da je placebo ali, mislim... No, ja, zdravniki ne smejo predpisovati placebo, vendar pa raziskave kažejo, recimo v Avstraliji, ZDA, v Veliki Britaniji, da se placebo splošno uporablja. Okay. S tem, da nekateri zdravniki uporabljajo placebo, se pravi, da dajo vitaminsko injekcijo ali pa dajo recimo, ne vem, solno raztopino, tako, ali pa recimo spravi nekaj, kar nima učinkovine, a ne? Nekateri uporabljajo pa tudi, temu tudi rečemo neke vrste placebo, a ne, kjer dajo recimo zdravilo, ki ni namenjeno za zdravljenje določene težave, recimo naprimer, ja, imaš ti neko virusno obolenje in skozi zdravnik ti prepišem antibiotik, se pravi, ni namenjen za tvojo težavo, ampak ti dobiš tableto, ker praviš, da antibiotik pomaga, a ne se boš boljše počutila, tudi če imaš pravzaprav virusno obolenje. Ja. In to se zelo pogosto uporablja, se pravi, skoraj vsi zdravniki v Avstraliji so že kdaj predpisali placebo, pa več kot pol v Veliki Britaniji in v Ameriki. Je pa res, da se večina strinja, da je to neetično, če gre za zavajanje in se tudi v raziskovanju zdaj, ko se preučuje sam placebo, če dalje več uporablja odprt placebo. Torej, da pač povemo, kako je. In učinek je malce manjši, kot če recimo Tako. Ampak je še vedno je zaznat učinek. Ja. Sam jaz ne bi hodila vedeti, pa bi mi zigral pomagala. Jaz ne bi hodila vedeti, ja. Tako da, ja, tako. Sem to je pa, ja, tako. Se vem. Kaj pa, če v bistvu ne verjameš, da ti bo to pomagalo? Ok, spravi, zdaj, če ne verjameš, če imaš negativno neko mnenje, se ti lahko zgodi nocebo, torej boš dobila neke slabe učinke tega nekega placebo zdravila, ampak ni nujno, da verjameš, to je tudi pomembno. Okay. In to so eno raziskavo naredili. Se pravi, mi vemo, da naši možgani zaznavajo podatke včasih prej, kakor jih naš racionalni del možganov zazna. Okay. A ne, se veža, če greš, če stopiš na cesto, pa stopi avto, se ustrašiš, odreagiraš, preden se ti zaveš, avto lahko bi umrla, zdaj me bo strah, ne? Se pač to prej zgodi v telesu. No in ta raziskava je bila zelo zanimiva. Se pravi, razdelili so ljudi v dve skupini in vsem so dali na kožo eno grelno telo, kakor en vroč kovanc recimo. In zdaj, oni niso vedeli, da kovanc je bil mlačen. Vsi so imeli enako temperaturo kovanca. Ja. Sam da skupini A so kazali slike človeka, ko se je ful kremžil od bolečine. Ja. Skupini B so kazali slike človeka, ko je tako, malo mogoče peče. Ne? In potem so jih vprašali, kako vroč je kovanec. In seveda, tisti, ko so gledali sliko človeka, ko se je ful kremžil, so poročali v veliko... Tako. Ampak to zdaj je logično nekako. Ja. No, zdaj so pa ne rekli, gremo preveriti, če to tudi deluje, če se mi ne zavedamo. In so pokazali slike, ampak so ti slike s tem človekom, ki se zelo kremži od bolečine ali pa ki ima normalno sproščen obraz, ki pač ni skremžen od bolečine, so tako hitro zavrtili, da naš racionalni del možganov tega ne zazna. Okay. Se pravi, ti nisi videla, zdaj katero sliko gledaš. Yeah. In še vedno potem, ko so te vprašali, se pravi, zdaj, koliko te je pekel, so ljudje, ki so, katerih nezavedni del možganov je videl sliko, ne, kremljenje je imel, se pravi, potem so poročali v večji bolečini. Se pravi, ni treba verjeti, ampak en del možganov pred racionalnim to zazna. Tako. Pa deluje to na vse ljudi? Ne, tudi ne vemo, na koga ja, na koga ne, z ene lastnosti so povezane s tem, kako si ti recimo ekstrovertiran, optimističen, te ljudi bi ne da mogoče malce bolj, potem je tukaj genski faktor, za katerega še nismo sigurni. Je pa res, da placebo ni samo tabletka, ampak je tudi odnos. Okay. Se pravi, če je človek, ki ti bo dal neko zdravilo, bolj prijazen, mu ti zaupaš, ima ta vzpostavljen dober odnos, bo bolj delovala. Če ti nekdo zelo dobro pojasni, zakaj nekaj deluje, bo tudi bolj delovalo, kot če pač nekdo reče tole jej. Tako da ni samo to, da vzameš tabletko in jo poješ, ampak cel proces, ki je povezan s tem, proces zdravljenja. Ne? Pa to tudi vrde, tako se, ko smo se pogovarjali, da ovisno, koliko je pol cena, velikost, barva in vse te stvari. Se pravi, če ti jaz rečem, lej, tale tabletka stane 20 centov, 50 let je že na tržišču, pomaga pri glavobolu. Ja. Sem tale tabletka, tale je pa 20 evrov a ne, in je čist nova, pa čeprav obedve nobena nima učinkovine, ti bo ta za 20 evrov bolj pomagala. Je. Če bo vzela dve tableti, ti bo bolj pomagala. Zakaj misliš? Mislim, seveda se še raziskujem, kaj ti misliš? Ja, recimo vemo tudi, da ko naša pričakovanja sprožijo izločeni dopamina, tako hormone in lahko s tem povezano. Ne? In bolj kot pričakujemo, večje je ta naval hormonov, ampak točno mehanizme še žal ne vemo. To je tudi ena taka potencijal v medicini v bistvu, ta placebo. No, tako, zato pa zdaj raziskujemo. Na kakšne stanje najpogosteje deluje? No?
Okay, se pravi, zdaj placebo deluje na zelo različna stanje, med drugim tudi, se pravi, ena zelo pogosta operacija vklešenega ramena ali pa recimo bolečin v kolenu, kadar gre za operacijo hrustanca, recimo se pokaže, da je placebo operacija isto učinkovita kot prava operacija. Tudi pri ramenu je zelo zanimivo. Tukaj se zelo zavprašati, katere operacije so dejansko smiselne. Ne, sprej, placebo operacija pomeni, ne, da sprej, človeku dajo narkozo, mu naredijo sprej, dve zarezi na kolenu, da včasih ustavijo instrumente, včasih ne. Potem zašijajo, nič ne delajo, nobenega posega niso opravili. Zašijajo ne, in pacienta zbudijo. In potem pacient ne ve, pa tudi tisti, ki raziskuje, ne ve, kdo je imel pravo operacijo in kdo ne. Ve samo kirurga, ki je pa izključen potem iz tega celega procesa. In po dveh letih, ko jih vprašajo, pacienti že kar ne vejo, ali so imeli pravo operacijo ali ne, ne more ugotoviti, kjer so imeli, a ne? In pa rezultati so isti. Se pravi, isti občutek v kolenu, ista gibljivost in tako naprej. Kaj pa tako, slabost migrene, pa to tudi verjetno? Tako, slabost zelo, sploh recimo pri rakavih obolenjih, ko to je stranski učinek, slabost, migrenska stanja. Pa zelo različno, ampak predvsem pri bolečinah deluje odprt placebo zelo veliko. Pri nespečnosti tudi, se pravi, odprt placebo pomeni, Nastja, tole je placebo tabletka, pomagala ti bo zaspati. In bo šla že zaspala. Načeloma je tako, da tista stanja, ki jih lahko, se pravi, ki jih ne merimo kvantitativno, torej tista stanja, ki so vezana na samo oceno, na tista bolj deluje. A ne, se pravi, bolečina je bolj subjektivna in ne moreš konkretno zmeriti. Tako, ne? Tako, tudi slabost je bolj subjektivna in tako naprej. Kaj pa, v bistvu, vse to smo že malo povedali, kako deluje placebo. Pravzaprav ne vemo, vemo, da se sprej v čelnem režnju dogajajo določene aktivnosti, vemo, da lahko genetika na to vpliva, ampak kaj so točno mehanizmi, pa še ne vemo. Vemo, da placebo tretma, se pravi odnos, to, da vzameš nekaj, pa to, da se ti pojasni, kaj to deluje, da to je tak nek placebo tretma, ki deluje, točno kako pa še ne vemo. Ne? Koliko je pa procent, da se ve, kakaj izkaj, pri kolikih procentih približno deluje, pri kolikih pa ne? Zelo odvisno, nekje na grobo, če bi pogledali, bi lahko rekli nekje na 30%, ampak to je za določena bolezenska stanja. Ja, odvisno za določeno stanje. Tako. Kaj pa deluje najbolj? Tabletka, injekcije, kaj ti tako najbolj? Operacija najbolj deluje. Tako, sprej imaš glavobol, operirati ti bomo glavo, zelo vredno. Ok, tako, ker izgave niso naredili. Se pravi tako, pravzaprav, dve tabletki boljše kot ena, večja tabletka boljše kot manjša, draže tabletka boljše kot cenejša, injekcija boljša kot tableta, operacija boljša kot injekcija. Yeah. A ne, večje, močnejše kot jaz, tukaj smo tako boljše. Pa lahko placebo deluje tudi slabo. Seveda, to je nocebo, torej, če imaš negativno pričakovanje, ti lahko škoduje. To je prav ta izraz, se uporablja. Tako, nocebo, seveda, so to negativni učinki placebo. Pa to se tudi isto meri, mislim, se tudi delali raziskave. Tudi se lahko. Ne? Recimo, to se je pokazalo pri tem, ko so testirali ljudi, spremljali so tri skupine ljudi in so testirali tablete za hujšanje. In kaj so ugotovili, da tistim skupinam, ki so dali tableto za hujšanje, so začeli manj migati, pa bolj nezdravo jesti, ker so se preveč zanašali na tablete. Tako, spravi tudi obratno gre. Kaj pa lahko predvsem uporabimo na sami sebi? Ja, lahko. Ampak to pa uporabimo en trik, ki se mu reče pogojevanje. Okay. Se pravi, vzemeš eno tableto, recimo, kaj ti pomaga, če te glavo boli? Lekadol. Ok, se pravi, vzemeš lekadol in potem mora zraven vzeti neko stvar, ki jo ne ješ konstantno, ima pa zelo močen okus ali von. Recimo, ne vem, neka čili omaka. Okay. Sem tega ne smeš pogosto jesti. Yeah. Nekaj, kar ne ješ pogosto. Okay? Ali pa kar nikoli ne ješ. Okay. In boli te glava, vzemeš lekadol in vzemeš pol žličke čili omake. Yeah. Okay. In to ponavljaš. Vedno, ko te boli glava, recimo 10-krat. Ok, ta enajstič, ko te boli glava, vzame samo čili, omako. Ok, razumem. In je tvoj možgan pogojen, se pravi, povezuje zmanjšanje simptoma, torej bolečina v tem primeru s čili omako. Ampak zdaj, če boš ti rekla, bom pojedla žlico majoneze, ko je mogoče ješ vsak dan, ali pa ne kus kruha, to ne bo. A ne? Nekaj, kar tako. Ješ samo za to priložnost. Tako, pa mogoče, če ima močen von, tudi recimo jaz pri svojem otroku velikrat uporabim. Mislim. Aha, se še povedla, Se pravi, obstaja ta in sirup za otročke, multivitaminski. Ja, ne? In zdaj, Ana včasih reče, če noče spada, da jo glavica boli, ali pa reče, trebuček me boli, kje pa tukaj, ko še mehna, pa še ne ve čisto točno. In pa rečem, Ana bova dala zdravilo. In ona ve, da verjetno so, ker ko je bila mehna, da je dobila kalpol zdravilo, da se pol dobro počuti. In jih dam jaz pač na žličko ta sirup, pa rečem, Ana, to je super zdravilo, zdaj bo vse dobro. In jih dam, je že dobro, dobro je in jih pol ne boli več. Ja. Se pravi, tako pač na otročke manj. Ja, to je dober trik, bo prišel kmalo prav. ali lahko placebo pomaga pri hujšanju? Ja,
To je zdaj tudi tema moje doktorske naloge. Bomo videli, ali to ali, bo to, ali to deluje ali ne. Zaenkrat vemo, recimo, da lahko ima negativne učinke. Vedemo, če damo tablete, pa potem ljudje začnejo več jesti, kar se zanašajo. Je bila pa ena raziskava narejena s sobaricami. In sicer, vzeli so, mislim, da 74 sobaric iz 8 hotelov in so polovici rekli, a vi vete, da je v bistvu to, kar vi delate, čistite bane, sprej sesate, hodite po stopnicah, to je pravzaprav orang vadba. Yeah. A ne? In to je ful dobro za vas, srčno želni sistem, s tem se hujšajo, to kalorij porabite. In po 4 tednih so pogledali, kakšni so bili rezultati. To je bila raziskava narejena na Harvardu in sicer mogoče malce, kako bi rekla, malce preprosto zasnovana, ni zato ekstra stroga, ampak so bili zanimivi rezultati. Torej, sobarico, ki so jim povedali, da je njihova vadba, da je njihovo delo pravzaprav vadba, so imeli v poprečju 1 kilo manjši sek pasa in pa tudi nižji krvni pritisk za 10%. Ampak ne vemo, vemo zdaj, ali je to zato, ker so one dejansko začele, ker so šle v ta proces raziskave, so začele bolj zdravo jesti, več migati, drugače migati, več spati, se pravi več piti, to ne vemo, ampak malo nakazuje na to, da je mindset, torej naša miselna naravnanost lahko vpliva na, spravi, na čisto fizikalne stvari. In kako boš pač to pol, ko se to raziskala v doktorski nalogi in če bi da pač učinek je, pa boš pol lahko to pri svoji stranki pobrala. Tako, in bo prišli k meni, ne bo še pa mene dijete se držati, sam že si jemljte tole tabletko. Tole tabletko pa boste shujšali. Sicer ni noč noter, ampak. Ja. In sam, ja, to je res, to bo zanimivo, no. Zelo zanimivo. Mjavla, če 4 leta, kaj bo. A to je dolgo to traja? Ja, 4 leta traja, doktor se šli. No, če je vse posreči. Če ušabla kakega viš kandidata, ne. Ne me ne povedali, prosim, ne da placebo. To je prava tabletka. To je prava tabletka, okej. Okay. Lej, ful, hvala, no, smo kaj takega pozabili, smo učin kaj spomneš, da bi mogli dodati. Ne, mislim, da je to, to sicer pa če kako vprašanje lahko vedno, ne, spodi, napišete, spodim, tako bomo z veseljem odgovorile. Okej, okay, hvala ti, res tale intervju pa res pozanijo. Fajn bote, čau.